Kapitalistično izsiljevanje nacionalnih držav je šolski prikaz omejitev reformističnih politik, kot smo si jih uspeli izboriti v koalicijski pogodbi. Rešitev – nacionalizacija. Tako je z odvzemom premoženja zagrozil poslanec revolucionarne levice Miha Kordiš, potistem, ko sta ena najuspešnejših podjetnikov Igor Akrapovič in Ivo Boskarol napovedala, da bosta zaradi radikalno leve vlade in gospodarstvu neprijazne koalicijske pogodbe posel umaknila iz Slovenije. Ravno v teh dneh so v podjetju Akrapovič, ki proizvaja najboljše izpušne sisteme na svetu, v sporočilu za javnost zapisali, da bodo 32 milijonov dobička namenili izplačilu dividend in naložbam v bolj predvidljivih poslovnih okoljih. Predsednik upravnega odbora Igor Akrapovič je pojasnil, da gre za samozaščitni ukrep, ki sicer ne pomeni, da bodo selili proizvodnjo drugam, temveč to, da bodo zasluženi denar plasirali drugam. O podobnem razmišlja tudi ajdovski podjetnik Ivo Boskarol. Pred letom dni si je poslanec Kordiš privoščil še eno domalega gospodarstva sovražno izjavo, ko je med razpravo v državnem zboru dejal, da je drobno gospodarstvo kramarsko gospodarstvo, ki ne opravlja razvojne funkcije. Če bi poslanec Levice poznal slovensko gospodarstvo, bi vedel, da drobno gospodarstvo daje v Sloveniji kruh kar 281 tisoč osebam ter 100 tisoč družinam in največ prispeva v državni proračun. Poslanec Miha Kordiš, sicer rojen leta 1989 in še vedno eden mlajših poslancev tega sklica državnega zbora, po javnih dostopnih podatkih o delovnih izkušnjah nikoli ni opravljal družbeno koristnih funkcij, kaj šele, da bi ustvarjal dodano vrednost in pripomogel k razvoju države in gospodarstva. Pravzaprav v gospodarskem sektorju nikoli ni delal, zato ga tudi ne pozna, pa vendar o njem izrekane resnične in škodljive izjave. Glede na objavljene podatke o Kordiševih delovnih izkušnjah lahko vidimo le to, da si je že ob vstopu na fakulteto očitno želel postati revolucionar, kot je njegov vzornik Che Guevara.